Danes ste na gospodarski zbornici Slovenije uvodoma pozdravili program Go International za internacionalizacijo slovenskega gospodarstva. Kje vidite priložnosti za slovensko gospodarstvo v tujini? Smo reči, da je ta program, vse v toliko, koliko smo se ga danes pač lahko pogledali, zagotovo dober projekt. Namreč prav v času krize, ko je pred nami neko močvirje recesije in marsikdo ne vidi poti iz te krize, je zagotovo ta strategija, te spodbude, ne, kaj narediti, kaj storiti, zato da bi vendarle usvojili tuje trge, da bi lahko tudi naši proizvodi bili plasirani, ne, na te tuje trge, zagotovo dobra stvar. Seveda pa se zavedamo, da ta projekt ni tako enostaven, zahteva kvalificirane strokovnjake, menedžerje, tudi delavce, delavke, potrebna so znanja, potrebno je poznati poslovno okolje posamezne države, ampak tudi če te težave se skušamo nekako zaznati, menimo, da je ta projekt, ki ga ima gospodarska zbornica, projekt vreden podpore. In verjamem, da ne samo država, pač pa tudi sindikati, bomo ta prizadevanja podpirali, kajti preko tega bodo tudi nova delovna mesta ali pa se delovna mesta bodo ohranjala in ljudje bodo imeli delo in tudi zaslužke. Tako da v vsakem primeru je to projekt, ki lahko združi poleg države in delodajalcev tudi sindikate.